Občina Kočevje lokalnim podjetnikom zagotavlja nepovratna sredstva za subvencioniranje kreditov z obrestno mero. Javni razpis izvaja Razvojni center Novo mesto, pri prijavi pa poslovnim subjektom nudi podporo tudi Razvojni center Kočevje Ridnica. Podrobneje pa v naslednjih minutah. Poslovni subjekti iz naše občine, ki že odplačujejo kredite, lahko zaprosijo za subvencijo obrestne mere. To pomeni, da občina Kočevje subvencionira polovico obrestne mere, nastale v določenem obdobju, se pravi gre za enoletno obdobje. Upravičenci so tokrat poleg samostojnih podjetnikov še mikro pa male gospodarske družbe in pa socialna podjetja. Zdaj najnižji znesek te subvencije znaša 50 evrov, najvišji pa 2000 evrov, pri čemer moramo poudariti, da pač lahko en poslovni subjekt zaprosi s tremi vlogami, kar pomeni, da lahko zaprosi za subvencijo treh kreditov. Krediti so namenski, in sicer za investicije, za obratna sredstva pa za samozaposlovanje. Mogoče samo še to, da je razpis odprt do 20. oktobra. Občina Kočevje je letos razpisala 10 tisoč evrov, to je prvič, da se je pridružila tem 10 občinam iz jugovzhodne Slovenije, ki so ta razpis že prej prakticirale. Mi smo predvsem tukaj, da pomagamo pri izpolnjevanju vlog, medtem ko se pa vloge uradno potem oddajo na Razvojni center v Novem mestu in pa Razvojni center skupaj z občino Kočevje potem te vloge odpira, točkuje in pa dodeljuje sredstva. Vloga je čisto enostavna, se pravi, prijavitelj lahko pokliče nas za izpolnjevanje oziroma za pomoč. Priloge so večinoma bančne priloge, se pravi, se doda fotokopijo pogodbe o kreditu, pa potem podatke o tem, koliko obrestne mere je bilo že plačane, pa kakšna je načrtovana oziroma amortizacijski načrt. Ta vloga se lahko pri nas odpregleda, mi tudi pomagamo pri izpolnjevanju in pa potem skupaj s prilogami skenirano ali pa po navadni pošti pošlje na Razvojni center v Novo mesto.